meu mundo. Po prvih lekcijah kajtanja tukaj na Flag Beachu nas običajno malce boli vrat, ker ves čas napeto gledamo na zgor, kje hudiče je moj kajt. Zdaj nimamo še tako dobre kontrole. Zato bomo naredili nekaj asan za sprostitev moče vratu. Za neutralizacijo oziroma sprostitev spodnjega dela. Ki nas bo sprostila strahu, da bi nas povlekli po pesku, ker se to nikoli ne bo zgodilo v Kajkala, kaj porni šoli.